moj cilj je znan, ne? Da naredim 5 masa lapo do 5. julija. Ti, kakšen cilj imaš? Da pojem 3 burgere naenkrat. Dober cilj. Super, bravo. Tega nisi še nikoli naredila, ne? Ne. Ok, zmenjeno. 5. julija. Ma ne, 3 burgere sem. 5. julija. 3 burgere si rekel. Gala bo prijatelj 3 burgere, sem naredil 5 masa lapo. 5. julija. Miš, da nam bo ratalo? Evo, smo prišli v Decathlon kupiti one elastike, ker ste videli, da se ne more niti enkrat sam dvihant, da mi bo malo pomagalo, ne, vsaj nekje. In Peter, jeramo pogledati, kaj imajo. Evo, to imajo neka trake. Lahko še probaš. Kjer imamo ne vzeti? Mislim, da bo ta vred. 35 kilo. To je mali mala prova tega. Zmer se ne morem dvigati. Kakšno pa vzameš? To. 35. Zdosti je. Se bom pa malo mogel izboljšati. Ne? Evo, danes smo v fitness in nismo vene. In, ja, izziv se približuje že na polovici. 2 tedna. In, ko ste videli, sem kupil elastiko. Ampak jo nisem pozabil doma. In kak smo v fitnessi, sem dobil dlje na elastiko. Ko mislim, da je nekaj podobnega. Zato, ker sem še zmer ne morem narediti masa lapa. Pogledajmo, če gre za elastiko. Nekaj je ratalo. Še dosti manjka. Ampak bo. Ja. Evo, in 4 dni do izziva je še. In gremo prvič probati masa lape brez elastike. Upajmo, da rata. Evo, še 4 dni mi ostane, zdaj bo mala pauza, ker sem imel malo overloada te dni, se pravi, malo več sem delal hrbta s tem namenom, da bom čim bolj eksploziven za izziv. Tako da, zdaj še par dni je do izziva, bom počival in bomo videli, kaj bo četrte. Kupimo, da jih bo šlo 5. Veta našega majmonitota. A se ti majmonita? Danes je dan našega izziva, 5. juli, in gremo opraviti naše izzive. Tako da se podajemo proti našemu mestu. Jaz prvo na igrišče in polegala na burger.
še enkrat pozdrav iz vetrovne Ljubljane in zdaj napočil izziv. Tako da, 5. juli, 5. Gremo. To, bravo. Yes! Sera. Evo, vidi se, kako sem rekel, ne? Ne, tega nisem še povedal. Zdaj bom. Pred enim mesecem sem si dal izziv, da jih bom naredil 5. Prej še nikoli nisem naredil, niti ena. In dal sem si tako malo večji cilj, ne? In ful folka lahko rekel, fuck. Ali pa tudi jaz sem si rekel, shit, ne bom naredil. Nikoli prej nisem naredil niti ena. In zdaj jih bom naredil kar 5 v roku enega meseca. Plus tudi, da smo bili še 8 ali 10 dni na morju vmes, kaj nisem neč treniral. In ja, tu je lepota teh visokih ciljev. In jaz zagovarjam to, da si postavljate visoke cilje. Zato ker, če si boste postavljali visoke cilje, boste tudi dosegli visoke rezultate. Drugače, boste, če si boste postavljali nizke cilje, oziroma take cilje, ki že veste, da jih boste lahko dosegli, ne boste tako močno trenirali, ne boste dali toliko od sebe in na koncu bodo ti rezultati malo slabši. Če se daste večje cilje, tudi če ciljev ne dosežete, boste za rezultati zelo zadovoljni. Tako da, you can do it too. Pa še nekaj. Ne priporočam nobenemu delati muscle upov. Jaz sem jih naredil sam zaradi challenge-a. Jih ne bom delal zdaj v mojih workoutih, sukar. Muscle upi zelo obremenijo zapestje, komolce in naš, se posebej naš ramenski obroč. Tako da, če niste res v dobri formi, če prej nikoli niste izvajali, če niste kakšen atlet ali kakorkoli, rajši ne delate tega, ker zelo tvegaste poškodbe zapestjih, komolcev in ram, ki vas lahko zapečatijo za cel life in ne boste mogli več nič delati. Tako da, pazite, kaj delate, rajši delite druge bolj pravilne vaje, ki jih boste dobili tudi hmalo na naši strani, lahko da so že, odvisno, kaj gledaš ta video. Tako da, neč, gremo naprej na Galin izziv. Hola. Gala, ful imaš lepo denarnic. Je tak, eh? Tak, ti si bolj moški, eh? Ženska sva. Ki so bleščice? Smo naročili. Sem naročila burgerje. Če prijeste v Loving Hut, tle v Ljubljani pri Sokolu, se lahko vzameste brezplačen izvod. Prije je ful zanimiva informacija, zmeraj se lahko kaj novega naučiste. Glede živali. In o veganski hrani in tako naprej. Se vam splača. Čakaj, a nisi naročila 3? Je se tu je prva runda. A. Dobre, horke. Ja, ja. Sprujati, da bom imela malo pauzo. Zdaj tako, pa pravici povedano, sem pojela en burger.
A zakaj? Nekaj vam še nisem povedala, dejansko imam že več let probleme s prebavo in tudi zaradi tega nisem tela preforsirati, da ne bi moje telo imelo še kakšnih dodatnih poškodb. Drugo kot drugo, jaz več kot en burger ne morem pojesti, mogoče bi mi uspelo 1,5, mogoče maks 2. Ampak kaj je tukaj najbolj pomembno? Najbolj pomembno je to, da ti uživaš v hrani. In če se bi jaz bašala s hrano, vse načeloma lahko bi zbasala kar nekaj vase, ampak nima smisla, kadar ne uživaš v hrani in da bi tudi tam puščavala hrano in da bi jo zavrla proč, se mi tudi ne zdi prav. In ja, tako da v bistvu, kar je najbolj pomembno, to bolj ta challenge od Reneja, ker on si je res dal cilj, jaz cilja si nisem dala, dejansko mi je on, jaz se rekla za hec, pa on ustrajal, ne naredim. Ampak tako kot je rekel Rene, kadar si damo res si realen cilj, visok cilj, ki ga zares želimo mi, ki ga zares želimo uresničiti in da vadimo na tem in da delamo na tem, nam bo sigurno uspelo. Tako da, ja, z moje strani je bila bolj neka šala, tako da Rene pa res pokazal, kaj zmorejo moč misli. Tako da, dejte nas spremljati še naprej in se vidimo v naslednjem videu. Evo, in to je bil naš izziv. Ja. Popravila sva ga, mislim, recimo, smo, ja. Jaz sem naredil par masa lapov več, da je pokrilo še tisto od gale. Tako da, če vam je bil izziv všeč, če se vam zdi, da smo bili cool, dejte en like, dejte komentirati, če smo bili pridni, dejte napisati, kakšen izziv lahko v prihodnje še naredimo. Bom se pustil presenetiti, ne bom jaz neč zdaj namihoval, tako da dejte mogoče kakšen izziv in bom naredil kaj novega še, ne sem masa lab. Tako da, ja, če vas kaj karkoli še zanima, dejte komentirati spoda, bova posnela nove videe v zvezi s tem, takoj, ko nam bo ratelo. Budte fajn in se vidimo. Stay strong.